spoštovani ministrica, načelnik, gospode župani, kolegi, brigadiri, poverniki in pa seveda sodelavci, bivši oziroma nekdani, sedani, vsi ostali gosti, dobrodošli v eni izmed najlepših, lahko rečem, vojašnic v Slovenski vojski tukaj v Kranju, na katero smo izjemno ponosni in pa predvsem na tale objekt. Danes v bistvu praznujemo 3 leta od ustanovitve logistične brigade, ki je nastala s transformacijo v letu 2013. Z vso odgovornost lahko trdim, da je tako z našega vidika kot z vidika uporabnika naših storitev logistična brigada v minulih 3 letih posebno upravičila svoje cilje takratne transformacije, saj se je s koncentracijo logističnih in oklepnih virov povečala njihove učinkovitost in uspešnost delovanja. Ob res zavedanju precejšnje omejenosti naših virov, tako kadrovskih, tako materialnih, je takšna rešitev kljub malce manjšemu ugodju mojih kolegov operativnih poveljnikov, zagotovo prava, kar dokazuje naše odlično delovanje na skoraj vseh aktivnostih slovenske vojske, tako doma kot v tujini. Pa naj mogoče naštejem vsaj nekaj teh aktivnosti, ki smo jih opravili v minulem letu. Naše odlično delovanje na področju logistične podpore vseh največjih vaj slovenske vojske, tako doma kot v tujini. Zagotavljanje visoko usposobljenih logističnih modrov za potrebe motorizirane bataljonske bojne skupine in bataljona JVPBO. Področje vzdrževanja materialnih sredstev, kjer skušamo z omejenimi viri in maksimalno optimizacijo procesov iz razpoložljivih virov izvleči čim več. Izjemno delovanje, na kar sem izjemno ponosen naših tankistov na poligonih ameriške vojske v Nemčiji. Maksimalno skrajšanje postopkov zdravstvenih pregledov pri zaposlovanju novega kadra in pa sodelovanje v NATO-vih odzivnih silah, VJTF, NRF. Naša neprecenljiva vloga pa se je pokazala tudi v operaciji Migranti, kjer smo od 16. septembra 2015 kot prvi iz slovenske vojske začeli nuditi najrazličnejše storitve, tako uprave za zaščito reševanje, slovenski policiji in pa vsem poveljstvom in pa enotam slovenske vojske. Ti rezultati potrjujejo mojo navedbo, da je logistična podpora v okviru trenutnih danih razpoložljivih virov organizirana ustrezno. In zato v tej priložnosti predlagam odločevalcem, da spremembe zaradi sprememb niso potrebne, temveč so potrebne le tiste vsebinske, ki na podlagi podrobnih analiz, simulacij in pomodeliran in v katere trdim, da mora biti vključen tudi tako imenovana taktična ali proizvodna raven, dosegajo oziroma imajo za končni produkt dodano vrednost oziroma večjo učinkovitost. Spoštovane nekdanje in pa sedanji sodelavci in pa sodelavke. Nedvomno vseh navedenih ukrepov uspehov logistične brigade ne bi mogli doseči brez vaše profesionalnosti, znanja, predanosti slovenske vojske, motiviranosti in inovativnosti, ter seveda odličnega voditeljstva na vseh ravnih, za kar se vam iskreno zahvaljujem. V logistični brigadi se bomo vsi skupaj tudi v prihodnosti trudili biti še boljši, saj je naša služba domovini Republike Slovenije posebna čast in pa privilegij. Čestitke za naš praznik in pa obilo uspehov še naprej. Spoštovana ministrica za obrambo, gospa Andreja Katič, spoštovani župani občin Kranj, Štoferoka in Kočevje, pripadnice in pripadniki logistične brigade Slovenske vojske, cenjeni gosti. Danes kot tu v vojašnici Petra Petriča, kjer je eden izmed domov pripadnikov poveljstva enot logistične brigade Slovenske vojske, praznujemo vašo 14. obletnico, da za Slovensko vojsko pomemben dan. Ste naša pomembna komponenta. Za zagotavljanje učinkovite logistike vsem enotam Slovenske vojske prispevate k nacionalne varnosti, zagotovitve delovanja in tudi promocije Slovenske vojske doma in v tujini. Cenim vaše strokovno in predano delo, ki ga opravljate vsak dan. Zagotavljanje podpore na naloga Slovenske vojske doma in v tujini, drževanje in nadgradnja zmogljivosti, zagotavljanje podpore državne gostilnice so le nekatere izmed nalog, ki jih zelo dobro opravljate. Zato na tem mestu vsem pripadnicam in pripadnikam logistične brigade izrekam pohvalo in zahvalo za opravljeno delo. Delo ste odlično opravili s skupnimi napori, tovarištvo in tudi občutkom pripadnosti Slovenske vojske, kar je ključnega pomena za vašo organizacijo. Ob vseh nalogah je izrednega pomena tudi funkcionalna profesionalizacija
in vzpostavljanje strokovnega vojaškega voditeljstva, kar utrjuje homogenost in čvrtost vseh komponent logistike. Vaše delo in profesionalnost vsi cenimo. Opravljene naloge so vam prinesle izkušnje in trdne temelje izzive, ki vas čakajo. Prepričam se, da jih boste uspešno premagovali. Tudi v prihodnje moramo pozornost usmeriti na posameznega pripadnika, na timsko delo in na spodbujanje avtonomnosti in ustvarjalnosti. S tem bomo skupaj povečali občutek pripadnosti in odgovornosti posameznega pripadnika Slovenske vojske. Razvoj vojaške logistike ni nikoli zaključen proces. Je zelo odvisen, pa je tudi od visokostrokovnih usposobljenih pripadnikov, ter izmenjave znan in izkušen za drugimi domačimi in zunanjimi strokovnjaki za vašega strokovnega področja dela. Spoštovane pripadnice in pripadniki logistične brigade, ob dnevu vaše enote vam iskreno čestitam. Verjamem, da boste znali ohraniti in nadgraditi vse, kar ste trudom tudi zgradili. Imate vso potrebno hrabrost, znanje in izkušnje. Zato sem prepričan, da boste na prvem mestu po pravem času tudi naprej. Hvala. Hvala, generalu. Danes je med nami pevski zbor osnovne šole Franceta Prešerna z Kokrice, ki ga vodi gospa Mojca Jošt. Zbor se nam bo predstavil s pesmimi Stari mlin, Jaka se cmeri, Čečebelice. Sodelavke in sodelavci iz Ministrstva za obrambo in Slovenske vojske, cenjeni gostje, predvsem pa spoštovane pripadnice in pripadniki logistične brigade Slovenske vojske. Vesela sem, da ste me povabili na praznovanje dneva vaše brigade. Zavedam se, da je logistika ključna komponenta vsake vojske. Brez logistike namreč ne bi bilo mogoče opraviti prav nobenega premika, transporta in pravzaprav nobene aktivnosti. Na vašem delovanju namreč temeljijo celotna oskrba enot Slovenske vojske, vzdrževanje materialnih sredstev, opreme, streliva in vojaške infrastrukture ter zdravstvena in veterinarska dejavnost. Logistika ima znotraj vojske zelo pomembno vlogo tudi za delovanje države. Številne naloge, ki jih strokovno in predano opravljate, so namreč zelo pomembne tako za nacionalno varnost,
kot za delovanje slovenske vojske, doma kot tudi v tujini. Nepogrešljiva je tudi vaša vloga pri podpori sistemu zaščite, reševanja in pomoči, pa tudi pri humanitarnih dejavnostih slovenske vojske. To se je med drugim zelo pokazalo leta 2014 pri organiziranju konvojev v katastrofalnih poplavah na območju nekdanje Jugoslavije. Drugo polovico preteklega leta je Ministrstvo za obrambo najbolj zaznamovalo sodelovanje pri reševanju begunske in migrantske krize. Pri zagotovitvi čim dostojnejše in človeka vredne oskrbe beguncev in migrantov ob vstopu v našo državo ter pri izstopu iz nje, na severni meji ste pripadnice in pripadniki logistične brigade zelo veliko prispevali. Podpora v civilni zaščiti, postavitev začasnih nastanitvenih centrov, oskrba, sodelovanje pri postavitvi tehničnih ovir ste uredili razmere za organiziran prihod migrantov in omogočili prosto prehajanje teh ljudi prek zelene meje, ter hkrati zagotovili varnost naših državljank in državljanov. Z vašim profesionalnim delom, predanim delom, tako dostojanstveno uresničujete poslanstvo slovenske vojske, ki je eden ključnih stebrov varnosti naše države Republike Slovenije. Pred kratkim smo praznovali 25. obletnico njene samostojnosti in suverenosti. Za vse nas, ki imamo radi svojo domovino in smo na njo ponosni, je to velik praznik. Ob tem mejniku se še s posebno hvaležnostjo spominjamo vseh naporov, ki so vodili do uresničitve dolgoletnega krepenenja našega naroda po lastni državnosti. Iskrena hvala vsem veteranom vojne za Slovenijo, istoriotralne obrambe in slovenske milice, ki ste se takrat junaško postavili v bran mlade države. Še posebno bi se rada ob tej priložnosti z vsem spoštovanjem in s hvaležnostjo spomnila vseh, ki so v vojni za samostojno Slovenijo morali žrtvovati najdragocenejše svoja življenja. Ta vojašnica, v kateri je poveljstvo in del podrejenih enot vaše brigade, nosi ime enega izmed njih, Petra Petriča, pripadnika teritorialne obrambe Republike Slovenije, ki je 28. junija 1991 padel v bojih na Brniku. V obdobju samostojne Slovenije se je skupaj slovensko vojsko razvijala tudi njena logistična komponenta, ki se je z leti razvila v učinkovito logistično organizacijo, ki podpira vse enote. Vsako obdobje pa prinaša nove izzive. Na obrambnem področju se danes srečujemo bolj kot kadarkoli do zdaj s precejšnjimi. To so tudi vprašanja, katere poti bomo izbrali za nadaljni razvoj in za opremljanje slovenske vojske ter vsega obrambnega sistema. V to prizadevanje smo se podali z veliko vnemo, energijo ter s konkretnimi dejanji. Upravljamo strateški pregled obrambnega resorja, prenavljamo normativne strateške dokumente in izvajamo še številne druge ukrepe. Bistveno pa je, da bo treba za slovensko vojsko zagotoviti neprekinjen in predvsem stabilen vir financiranja. In če bo ta pogoj izpolnjen, bomo lahko pod slovenske vojske, seveda vključno z drugimi dobro pretehtanimi rešitvami, znova obrnili v pravo smer. Ugotovitve prvega dela strateškega pregleda obrambe so potrdile dejstvo, da so med glavnimi razlogi, da pripravljenost in sposobnost soočanja s bodočimi varnostnimi grožnjami in tveganji nista na načrtovani ravni, tudi nepopolno uresničevanje že sprejetih usmeritev, strategij in doktrin, ter da določeni projekti niso bili dokončani oziroma so bili prekinjeni v fazi izvajanja. In tudi področje logistike zahteva spremembe, ki jih je potrebno umestiti premišljeno z analizami znotraj razvoja celotnega sistema slovenske vojske. Zato od vodstva slovenske vojske v čim krajšem možnem času pričakujem predlog načrtovanih organizacijskih sprememb slovenske vojske, vključno z izdelanimi kariernimi potmi njenih pripadnic in pripadnikov. Jasno se zavedam, da so vsakem organiziranem in dobro delujočem sistemu, kar vojska je, glavni element ljudje. Zadovoljni in motivirani pripadniki, ki z veseljem upravljate svoje naloge, ki ste dobro usposobljeni in čutite pripadnost svoje organizaciji, ki si prizadevate za njeno učinkovito delovanje in njen razvoj. Seveda pa poleg vašega pomembnega prispevka ne smemo zanemariti tudi
funkcionalne profesionalizacije in uveljavljanje strokovnega voditeljstva, kot je bilo že povedano. Verjamem, da je Slovenska vojska, kljub izzivom, s katerim se soočamo, zagotovo profesionalna vojaška organizacija, ki jo sestavljate zavzeti, sposobni in domoljubni pripadnice in pripadniki. In te vrline krasijo tudi vas, pripadnice in pripadniki logistične brigade, ki poleg vojaške usposobljenosti obvladate tudi posebno specialistično znanje. Tudi v prihodnje bo naša pozornost namenjena izobraževanju, usposabljanju, pa tudi timskemu delu in spodbujanju ustvarjalnosti. Razvoj res nikoli ni končan. Logistika je tudi v civilnem delu obrambnega resorja med sektori, ki se najbolj razvijajo in tudi v to je močno vpeta Slovenska vojska. Uspešno sledenje razvoja je odvisno zlasti od strokovnosti vas visoko usposobljenih pripadnikov ter izmenjave znanja in izkušenj. Spoštovane pripadnice in pripadniki logistične brigade, zahvaljujem se vam in vam izrekam veliko pohvalo za profesionalno uresničevanje poslanstva. Vaše dosedanje delo in dosežki so zagotovilo za uspešno delovanje brigade tudi v prihodnje. Uspehi, ki ste jih dosegli, so rezultat skupnih naporov, tovarištva, čuta za pripadnik Slovenski vojski in prizadevanje vseh pripadnic in pripadnikov za uspešno delovanje logistične brigade. Ob dnevu brigade vam iskreno čestitam. Imate pogum, znanje in izkušnje. Verjamem v vas in vam zaupam, da boste na vaši in na naši skupni poti uspešni tudi prihodnje. Hvala in srečno. Hvala ministrici. Na oder vabim pevko Mašo Kocijančič z Blejske Dobrave, ki nam bo zapela pesem Zvezala bi si krila. Brigade, ki so se v zadnjem obdobju še posebno izkazali. Ukaz o podelitvi priznanj logistične brigade Slovenske vojske številka 94/3 skozi 2016-27 z dne 1.7.2016. Bronasto medaljo logistične brigade prejmejo Matjaž Bolte, Irena Ključevšek, David Kočevar, Janez Oblak, Marjan Rizmal, Silvo Šefer, Tine Štumberger. Pohvalo poveljnika logistične brigade prejmejo Vesna Adamič, Nela Đalaba, Marko Lašič, Željko Muhič, Boštjan Omahr, Uroš Repše, Denis Šimič. Brigadir Milan Žurman, poveljnik brigade. Na podlagi prvega odstavka 45. člena Zakona o službi v Slovenski vojski
Uradni list Republike Slovenije, številka 68/7 in kriterijev za izredna povišanja vojaških oseb v činu ob upokojitvi, številka 811/1/2009-915 z dne 11.9.2009 izdaja odredbo o izrednem povišanju častnika ob upokojitvi. V čin majorja Milan Narat. Andreja Katič, ministrica. Prosim imenovane naj pristopijo. Priznanja in čin bo podelil poveljnik logistične brigade, brigadir Milan Žurman. Brigadir, prosim. Vsako leto se v Slovenski vojski od četne ravni naprej izbirajo najboljši vojaki in počastniki. V logistični brigadi sta se leta 2015 s svojim delom, predanostjo in zgledom najbolj izkazala. Vojak Evgen Hribernik iz 157. logističnega polka in štabna vodnica Martina Vrčon-Car iz vojaške zdravstvene enote. Prosim enotovnega počastnika logistične brigade prepoščaka Franja Cesarja, da ima podeli priznanje. Imenovana stopita naprej. Čestitke vsem prejemnikom priznanj in čin. Po koncu današnje slovesnosti nam bo ponovno zapela maša in sicer skladbo Mandoline. Vse prisotne vabimo na prijetno druženje in pogostitev.
Srečno.